Tisto, čemer mi danes imamo opravka, je vprašanje zla. Se pravi, najvišje, dobro, to je zadeva filozofije. To, s čemer mi imamo danes opravka, je vprašanje zla. In ko se dikcija, narativ zla, uporabi prav za namen spodbujanje tistega, čemur se pomensko v binarnem smislu oddaljuje, torej zla. Ampak da tisto, kar je v temelju Evrope, je pravzaprav zlo. Da je v temelju Evrope tiči to, čemur se reče zlo. Če samo nekaj primerov takole na hitro navržam, ki so nekako znani v tem našem prostoru, recimo inkvizicija, je bila namenjena preganjanju zla. In da je Evropa zgodovinsko gledano tudi tako se je razvijala, v bistvu ves čas jahala na temu, čemer se reče zlo. Križarski pohodi, teroristični napadi v imenu Boga, vse to je boj proti zlu. Ker je danes poglavitno to razpravljanje o zlu, bi rad povedal, kako so staroverci, naša skupnost, smatrali za zlo. In kdo je bil največje zlo? Človek. Tudi nacizem se je v svoji ideologiji boril proti zlobnim judom, slovanom, romom. Ja, zlo ima resnično veliko, veliko oblik. Tistih, ki so vidne in tiste prefinjene. Te prefinjene, ne, so mogoče celo še bolj zaskrbljujoče, ne, ker se jih vsi premalo zavedamo. Torej, ne iščimo zla nujno v nekem sistemu, nekih sistemih ali pa v drugih. Kot je opozorila Arendt, ki je svoje misli gradila na te grozoviti izkušnji holokausta, so za največje zločine odgovorni prav mali ljudje. Ameriški kvantni fizik Amit Goswami je rekel, če ne upoštevamo zakona gravitacije in skušamo leteti, bomo padli. Ali bomo padli tudi, če kršimo etične zakone. In če povzamem oziroma citiram njeno misel, večine zla na tem svetu ne povzročijo ljudje, ki bi izbrali zlo, pač pa mali ljudje, ki so se odtrgali od svoje človeške narave in ne razmišljajo. Človek je bil največje zlo, ne narava. Naravo so častili in kar je narava naredila, tudi če je bila ujma, tudi če je bila prišla toča in tudi če je vse uničilo, tudi če je pogorelo, če je bil požar, so smatrali, da je to naravna nesreča in da se narava maščuje v nikoli niso smatrali to za zlo. Torej, kar želim povedati je, da ko je nekaj označeno kot zlo, dejmo k temu pristopiti kritično, dejmo zauzeti neko distanco, dejmo premisliti, dejmo se poglobiti, stopiti v svoje lastno srce. Mom